Pozdravljeni, moje ime je Marko iz Music Maxa. Danes imam pri sebi oglaševalec Flight FTC 77, ki je odličen pripomoček za vse, ki igrate inštrumente strunami. Je zelo odziven, deluje na principu vibracije, zato je natančen in ga hrup v prostoru ne moti. Meni je predvsem všeč to, da ima precej velik ekran, ki tudi točno pokaže v barvi, kdaj smo oglašeni. Je zelo odziven in deluje v različnih načinih delovanja. Se pravi, kromatika, lahko je za kitaro, bas, violino ali ukulele. Priporočam za vse inštrumente, kjer potrebujete natančno uglasitev. Če tudi vas zanima ta oglaševalec, kliknite www.musicmax.si ali pa se oglasite v naših poslovalnicah.